Spoštovane gospe in gospodje, dober večer in lepo pozdravljeni na Miklavževem koncertu Gimnazije Celje Center, ki že tradicionalno uvaja pestro decembrsko dogajanje na naši šoli in v mestu. Letos ponovno malce drugače kot leto in leta poprej. Odeli smo ga v temperamentne barve in zvoke Iberskega polotoka in Latinske Amerike, zato nas še posebej veseli, da lahko nocoj v naši družbi pozdravimo predstavnico veleposlaništva Kraljevine Španije, namestnico veleposlanika, gospo Ano Duran de la Colina s soprogom. Señora Doña Duran de la Colina, segunda jefatura de la Embajada de España en Ljubljana. Muy buenas noches y bienvenidos a Celje. Les agradecemos el apoyo de nuestro evento y es nuestro deseo que lo disfruten. Prisrčen pozdrav velja tudi poslanki v Državnem zboru Republike Slovenije, gospe Janji Sluga, gospe Jolandi Beg z Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, predstavnikom lokalne skupnosti iz Škofije Celje, ravnateljicam in ravnateljem vzgojno-izobraževalnih zavodov iz mesta in regije, vsem staršem, sošolkam in sošolcem ter ostalim prisotnim. Sedaj pa oder prepuščam glasbi, gibu in besedi. Naj vas ponesejo daleč proč, v prostranstva brezmejne ljubezni, ki bo nekoč rešila svet. No, povej, kaj je bilo tako nujnega, da si me na vrat na nos klicala? Nemočna sem. Prijateljica, to je noro, kaj se mi podi po duši. Veselje, zmeda, strast. Poklicala sem te, da ti ga pokažem. Danes je prišel in prosim, ne obsojaj me. Zaljubila si se v nekega norca, kaj ne?
Ljubezen vidi dlje kot vidi oči. Meni se zdi normalen. Ah, kaj normalen! Lep, prelep! Stal je tam, kot kip iz marmorja. Čisti tišini je stal pri miru in me gleda v oči. Ta mir in ta tišina, to mi je seglo v srce. Mir in tišina, to te je prepričalo. Zate ni upanja, žal. No, veš, stojim tam in ga gledam. Pa saj ni kip za božjo voljo. Je iz najlepšega marmorja, svetlega, kot je svetlo sonce mojih čutov. Njega nosi luna, tebe pa sonce. Res čas čudovit, prekrasen par. Odkud pa je ta tvoj ljubimec prelepi? Iz Italije, da? Italijan? Kaj pa špansko? Govori? Ne vem, saj ti pravim, da ni ničesa rekel. Čakaj, pšš! Kaj? Nisva sami. Še več jih je. Pa kaj, saj govorijo samo špansko. Misliš? Ja. Bienvenidos, como están? Pravi, ti Španci so. Lepo pozdravljeni. Kako ste? Španci? Niso Španci? A potem so vse razumeli? Vse? Tudi to, da sem se zaljubila? Pa ti sploh veš, kaj pomeni ljubiti pri teh letih. Ja, se mi je kar zdelo. Pridi, bova našli en miren kot, kjer se lahko pogovoriva in te izbijeva to norost iz glave. Še preden bo prepozno. Zame je že prepozno. Norost se mi je zajedla v glavo in kosti. Ni več zdravila in si ga niti najmanj ne želim. Ljubezen res vidi dlje, kot vidijo oči. Thank you.
manos, nos abrigamos lo mejor y nos cansamos. Corremos siempre cuenta gotas el amor. Jaz zaljubljena čutim, kako mi je ta nori moški razburkal srce. Prav neverjetno. In tega, draga prijateljica, ne zamenjam za cel svet. Ti zna svetovati. No, jaz ti svetujem, da se strezniš. Amor, bog ljubezni, če je kaj v tvoji moči, prosim,
dekletu to, kar je izgubilo. A veš, da me s tem besedičnjem prav strašiš? Strašim? Pa jaz ti hočem samo dobro. No, kaj pa ti veš? Ne reci, da se nisi nikoli počutila kot jaz. Seveda sem se. No, potem pa mi ti povej, kaj je ljubezen? No, kaj je ljubezen? Vem, da je veliko več, kot pa zgolj to, da si zatrapan velikega bedaka. Pa ti res nikoli ne sanjaš, da bi te nekdo imel rad. Na svetu, na vse zadnje, vsakdo sanja svoje sanje. In kakšne so tvoje sanje? Sanjam, da je ne bi več iskali. Sanjam, da bi jo vsak kar našel, v sebi, v srcu. Sanjam, da revež ne bi več trpel. Sanjam, da bi se tudi ti zbudila iz teh tvojih trapastih sanj. Tebi res ni pomoči. Kam zdaj greš? Kaj sem pa rekla? Thank you.
Sumba, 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 Cada noche desperté pensando.
Našla sem. Našla sem ga. Pa kaj si našla? Je ljubezensko pismo? Pokaži. Ne. Si rekla, da je ljubezen trapasta? Saj je in me sploh ne zanima, kaj piše v tem trapastem pismu. Prav. No, kaj pa piše? Kako lepo. Kaj piše? Od koga je? Od koga? Je od njega. A lahko vidim? Ljubezen je počelo stvarstva. Je želja, ki se rodi med dvema paroma oči. Zažge razum, dušo in telo. Ustvari ravnovesje med ljudmi. Dve želji nuja, da postaneta ena duša, telo. Dve majhni lepoti, ki se zlijeta v lepoto tega sveta in potem mehko pokrijeta v enaki meri razum, čute, dušo in telo. Zakaj tudi lepota nima enega obraza? Je tisto, kar se vidi. Je usklajenost videza in zunanjih oblik. Je notranja lepota. Lepota uma, ki navdaja prirojene duše. Daj pa še jaz preberem. Ljubezen je počelo stvarstva. Je želja, ki se rodi med dvema paroma oči, zažge razum, dušo in telo. Ustvari ravnovesje med ljudmi. Dve želji. Nuja, da postaneta ena duša in telo, dve majhni lepoti, ki se zlijeta v lepoto tega sveta in potem lahko pokrijeta v enaki meri razum, čute, dušo in telo. Prijateljica, samo poljub bi lahko bil bolj zgovoren od vseh teh besed. Besame, besame mucho.
Thank you.
brala o dveh prijateljih. Bila sta učenjaka in profesorja. Napisala sta po več sto razprav in študirala najmračnejše stvari. Fiziko, astronomijo, filozofijo, sanjarila o nemogočih ciljih. Dolga leta sta vrvohodila po robu pameti na svojih univerzah. In na to sta se lepega dne zaljubila. Drug drugega? Ne, v isto žensko. Kaj? Ja. In kaj je bilo potem? Ja, nič. Začela sta tekmovati. Prvi je napisal pesem, pa je drugi zložil sonet. Če bi meni kdo zložil sonet... Ga verjetno ne bi niti prebrala. Ej! In kaj je bilo s prijateljema? Prijateljema? Ja, v zgodbi. A ja, postala sta umetnika. Pustila sta znanost in se prepustila posebni ljubezni. Ljubezni do umetnosti. In kaj je bilo potem? Umetnost, prijateljica. Bila je umetnost. Spoštovani gostje, gospe in gospodje, dragi starši, kolegice in kolegi, dragi dijakinje in dijaki. En lep dober večer vam voščim v tej spet pretesni dvorani Narodnega doma in se vam zahvaljujem, da takole stoje poslušate našo umetnost. Pa mi dovolite, da vam zastavim eno vprašanje, na katerega ni potrebno odgovarjati na glas, si pa vsem zanj vzamemo kakšno sekundo ali dve. Ali verjamemo v ljubezen? Ko so v slavnem mestu Babilon začeli prebivalci ljubiti na neki točki njihovih življenj samo še sebe, so začeli postavljati stolp. Želeli so, da zraste do neba, do neke točke, tam prav v onostranstvu. In bolj, kot so se ljubili sami sebe, večji je postavil ta stolp. Do nekega trenutka, ko ga je srd tistega, ki je videl, da ta ljubezen ni prava, pripeljal do tega, da se stolp porušil. Vsi njegovi graditelji pa razselili po celem svetu in spregovorili o njim tujim govoricam. Prispodoba babilonskega stolpa in jezikov, ki jih ne razumemo, če se jih ne učimo, je dejansko prispodoba ljubezni. Kajti tista prava, ki je brezpogojna, je vedno povezana s tistimi, tistim, kar je okrog nas. In preko njih lahko ljubimo tudi sebe na prav način. In če bi res verjeli v ljubezen, če bi verjeli tudi v tisti stavek našega rojaka, ki živi onstran meje v nekem drugem jezikovnem okolju in je zapisal, da bo ljubezen edina lahko rešila človeštvo, potem niti ne bi rabili trenutkov razmišljanja o tem, če verjamemo vanjo. Kaj ti verjeti, pomeni sprejemati. In ko jo sprejmemo, sprejmemo vse. In del tega smo tudi mi. Zato mi dovolite, da vam na pragu novega leta zaželim predvsem te iskrene ljubezni, ki jo boste delili. In ko jo boste dajali, jo boste prejemali tudi sami. Če bi to misel nosili v srcu in se vedno vprašali, ali je to, kar naredimo, resnično dobro vse in
ne le za nas, potem je gospod Pahor tam onkraj me v nekem drugem jezikovnem okolju napisal: ljubezen je edina, ki je rešila človeštvo. Želim vam mirne decembrske dni. Naj bodo obdani s tistimi, ki jih ljubite. Naj bodo takšni, kot si jih želite. Podelite jih naprej, rešimo sebe, rešimo ta naš svet in to nam bo uspelo samo s pomočjo ljubezni. Lep večer še naprej in lahko noč. Más que por mí, por ella yo vivo.
veš. Ni mi napisal ljubezenskega pisma. Kaj? Ja, na internetu sem ga našla. Pa sploh obstaja. Do, ja on. Obstaja, ampak ni tako čudovit, kot sem ga opisovala. Veš, tebe sem želela navdušiti na ljubeznjo. No ja. Ampak hej, si me pa vsaj navdušila na salso. A potem še vedno dvomiš vanjo? Ljubezen? Nikako, prijateljica. Ampak ljubezen je mnogo več. Ljubezen je v dekletu, ki starejši gospe na avtobusu prepusti svoj sedež. Ljubezen je v dečku, ki v roke lovi bele snežinke. Ljubezen je v starejšem gospodu, ki vsako jutro svoji ženi počeše lase. In ljubezen je tudi v brezdomcu, ki nahrani golobe. Ljubezen je v prijateljici, ki ti v peresnice skrije majhno presenečenje. In ljubezen je tudi v mami, ki ti včasih, oziroma še vedno spomni obuti debele nogavice. Ljubezen je v najnem prijateljstvu, v majhnih stvarih. Ljubezen je osnova, v družini, v umetnosti in tebi, trapa. In se ti ne zdi, da je to včasih čisto dovolj? Več kot dovolj. Hej! Si boš potem vsaj plačala cela letna članarina za salso? Veš, družba bi mi prav prišla. No, mogoče pa res.